Davek je dajatev, ki jo moramo vsi, ki tukaj živimo, plačevati državi. Država ga hrani v državni blagajni. To si lahko predstavljamo kot velik hranilnik, kjer se hrani naš skupni denar. Davki niso novodobni izum, poznali so jih že v starem Egiptu, antični Grči in Rimu. Tedaj so jih plačevali v pridelku, živini, srebro in zlato, poznajo v denarju. Tako so pridobili vire za gradnje svetišč, cest, vodovoda, kanalizacije. V srednjem veku so na primer celo pobirali davek na moške brade in klobuke. Danes poznajo davke v vseh državah sveta. Razlikuje se le njihova višina in kaj je obdavčeno. Pri nas plačujemo davek od dohodkov, potrošnje in premoženja. Naprimer, ko Vesna prejme plačo, gre del te v državno blagajno. Jože je podjetnik in njegovemu podjetju gre tako dobro, da ima od tega dobiček. Tudi delež tega dobička mora v državno blagajno. Jaka potrebuje nove teniske, za katere plača 100 evrov. V ceni je vključen tudi davek in zato mora trgovec del tega denarja odvesti v državno blagajno. Mila je lastnica hiše in tudi zato mora plačati nekaj denarja v državno blagajno. Država pa v zameno zato zagotavlja javne storitve, ki so nujne za življenje vseh nas. Naprimer, s tem denarjem se gradijo in vzdržujejo ceste, mostovi, zagotavlja se pitna voda. Denar gre tudi za izobraževanje, zdravstvo, odplačevanje dolgov države, za vojsko in policijo. Če davkov ne bi plačevali, bi bili naprimer šolska igrišča in drugi športni objekti dotrajani ali pa jih sploh ne bi bilo. Torej, davek je dajatev, ki jo plačujejo vsi ljudje državi, da lahko ta zagotavlja enakopraven dostop do javnih storitev za vse državljane.